Do Polzele, tule se bomo danes potepali. Mojca, tudi ti si znana kot potepinka. Katero je tvoje najljubše prevozno sredstvo? Kolo, vsekakor. Ja, moje pa v tem trenutku traktor. Nismo sicer do Polzele prišli s traktorem, nam je pa takoj o prihodu v vas padla v oči tabla Muzej traktorjev, pa smo rekli, pa pojdimo pogledat te lepotce. Dobar dan. Dobar dan. A ste vi gospod Ernest Obermajer? Ja. Ponosni lastnik številnih starih traktorjev? Ja. Morate biti pa zelo navdušeni na traktori, ja, da izbirate. Jaz sem tudi star in pa še stare stvari kmen. A nam razkažete zbirko? Kar izvolite. Hvala. Ja. V moji zbirki je 15 traktorjev, restauriranih. Ste jih sami? Ja, več pa nimam prostora, pa tudi letje so, moš nehati. Nimate nikogar, ki bi ga tako ničak zanimal? Ja, imam vnuke, sam zdaj še ne kažejo nič zanimanja. Koliko pa je star najstarejši traktor, ki ga imate? Najstarejši tule? Traktor je tale Minneapolis Moline iz Amerike, pa tale traktor Farmal. A to potem po kakšnih oglasih brskate za starimi traktori ali kako na ste vse načine, prišli do njih? Na vse načine. Če jih bi donesel iskati, jih ne najdeš več. Za tega sem jaz ga enkrat, ko sem jaz bil prevoznik, zdal tam sem vazal, pa sem ga videl na Koroškem, pa nisem se takrat obstal, tam na nem travm, ki je bil. In potem sem pa zgubil toto sled. No, potem mi je pa spet jedin povedal, da ve, da ki bi bil, in sem ga šel iskati. Sem ga najdel. Sem ga najdel na nem odpadu starega železa, pa vse sorte je bilo. Tako, da so že drevesi v mi izrasli, smo mogli drevese požagati, da smo ga ven dobili. A so danes ti vaši traktori vsi vozni? Ja, traktori so vsi vozni. Tu sem vse zrihtil, tu grem na tehnični pregled iz kjerenkoli ga registriral, ni problema. Dan danes si dela na kmetiji ali pa v gozdu brez traktorja sploh ne znamo več predstavljati. Takrat, ko so traktori nastajali, to res bila ena prava revolucija, ne? Ja, se vidi. Smo se glih zadnjakrat pogovarjali, če bi naenkrat obstali, da ne bi več goriva bilo. Sploh, da ne bi bilo. Strašna lakota. Kdo bi to vse prevral? Kdo bi vse to pokosil? Jaz sem bil traktorist, ko sem bil mlad. Zanimiv poklic. Če bi danes še bilo tako, pa bi vata bil tudi traktorist. Pa sem tam delal iz trakta, no to kar par let. Pa sem pa v druge vode šel. Se je začel tudi tu razno škrupljenje, sadja, hmela tukaj pa nam v Savinski. Pa tisti mi pa ni preveč pasal. Gospod Ernest, a si te vaše traktorje lahko vsakdo ogleda? Mi smo vas zgolj slučajno našli, ko smo se tule pripeljali. Ja, se vidiš, jaz nimam tu za sebe. Jaz sem vesel, da kjer pride, pa da ga, celo da ga še zanima. Da mu kakšno zanimivo zgodbo poveste, kako ste prišli do vseh teh traktorjev. So enkrat bili iz Koroške tle, iz avstrijske Koroške, pa so bile take stare ženske, so se jim tako dopadili, tudi stare štajerje, so rekli, tle smo se pa mi učile vas s tem. Hvala lepa, da ste nam odprli vrata muzeja. Zdaj se gremo pa mi potepati naprej. Ja, fajn, se imejte še. Hvala lepa. Kaj fajnega posnamte. Srečno bomo. Ja, hvala. Mi se seveda z našega potepanja po Polzeli še oglasimo. Količine so blenč lovkih prenaša, kaj pa hoče drugega poskuša, kaj še na položaj najde, da